Zakon o sodiščih določa vrsto poročil in dokumentov, ki so jih predsedniki in direktori sodišč dolžni pripravljati v okviru izvajanja svojih pristojnosti na področju sodne uprave. Njihova je tudi odgovornost za delo sodišča. Pred začetkom projekta smo podatke zbirali samo občasno, četrtletno ali nekatere podatke celo samo letno. Zbirali so se ročno in podani so bili v statični obliki statističnih tabel. No, včasih je potekalo zbiranje podatkov po papirno, se pravi z klasičnimi poročili, kar je bilo seveda manj pregledno, manj uporabno. Letni podatki so prihajali z precejšno zamudo tudi 5-6 mesecev, tako da ti podatki, na katerih je sicer temeljilo poročanje Vrhovnega sodišča, so hkrati pomenili, da tudi poročanje Vrhovnega sodišča in analize Vrhovnega sodišča so bile izvršene z zamudo. V današnjem svetu si s tako starimi podatki v bistvu ne da nimamo kaj koristih, pač priča o nekem stanju, ki je nekoč bilo, ampak s tem si ne moramo izboljšati, s tem nimamo kaj vplivati na poslovanje. V bistvu smo se v letu 2010 na sodiščih prvič srečali s planiranjem. Do takrat nismo planirali. Smo ugotavljali, kaj se nam je dogajalo v preteklosti in kaj pričakujemo, formalnih planov pa ni bilo. Odločitve so bile slabše, kot bi pa lahko bile. Poslovna potreba danes je pa potreba po informacijah. Nikoli jih nimo dovolj, ampak ne dovolj po količini, ampak tudi po te pravih. In to je ta pomembna stvar, ne? Da imamo pravo informacijo v pravem trenutku na pravem mestu. Vsa ta poročila jemljajo sodišče veliko dragocenega časa, ki bi ga lahko za druge zadeve sodne uprave, ki bi bistveno bolj pospešile sodelovanje, uporabili predsedniki in direktori sodišč. Računale so na vsakem oddelku najprej tajnice, za njimi sodniki, vodje oddelkov so preverjali, umeščali vse podatke v tabele in zračunavali. Seveda je trajalo, šlo je za zbiranje in potovanje teh poročil, potem samo pregledovanje in za nek zbirni pregled, tako da seveda za manjšo preglednost, manjšo uporabnost teh poročil. Doslej so razne metodologije, kako bomo ok drugače delali v sodstvu, ne, kako bomo, s čim bomo uspeli, so temeljile na podatkih, bom rekla bolj tako poskusih. Ves čas je bilo delo sodišč statistično spremljano, toda brez analitičnih ocen, brez ugotavljanja vzrokov, zakaj tako, brez ugotavljanja razlogov. Sojenje je vendar naše poslanstvo in analiza ne more pretehtati in ne more biti večina našega obsega. Temeljna značilnost sodnega sistema z vidika poslovnega obveščanja in poročanja je predvsem velika potreba po strateškem načrtovanju, upravljanju vseh nivojih odločanja, učinkovitem kadrovskem menedžmentu ter spremljanju uspešnosti poslovanja sodišč. Zato smo se na evidenčnem oddelku, ko smo vzpostavili elektronsko vodene upisnike po posameznih vrstah sodnih postopkov, že zelo zgodaj odločili, da bomo po vzpostavitvi informacijskih sistemov in zagotovitvi možnost, da dobimo realne podatke, vzpostavimo centralni sistem, poslovno skladišče in poslovno obveščanje, ki omogoča transparentnost, primerljivost in tudi takojšno ukrepanje na ravni Vrhovnega sodišča. Tako, če začnemo s prototipom, s tem, ko smo v bistvu, bom rekla, najnujnejše naredili v bistvu nekega pilotskega projekta, to je bilo že narejeno 2008. Potem projekt izgradnje skladišča se je začel 2009 in postavitve sistema za poslovno obveščanje pa 2010, ker ta dva projekta morate biti v zaporedju, ker ne moremo imeti sistema za poslovno obveščanje, če nimamo skladišča podatkov.
Prvi izziv vsekakor je integracija oziroma spraviti vse na eno mesto. Prva potreba je, da se rešimo nepotrebnega ročnega dela. In drugo je, kako zgraditi v bistvu sistem, ki bo zadovoljeval zelo različne potrebe. Projekt poslovnega obveščanja mora imeti že v štartu, bom rekel, tako omejen obseg, določen, natančno določen skop, obseg projekta. Ker razne umestne širitve in da se uporablja za, da bo pokril statistike posameznih opisnikov, temu ne služi, ker potem izgubi rdečo nit, potem se zgubimo v podrobnostih, zgubimo se v seznamih, kjer marsikatero skladišče podatkov je tudi obstalo. V navadnem reportingu, v navadnem poročanju, predpisanjem s strašno dolgimi seznami nekih stvari, ki v bistvu in brez dodane vrednosti. Skratka, poslovno obveščanje je namenjeno vodstvu. In če poslovno obveščanje oziroma skladiščenje podatkov nima podporo v vodstvu, v samem vrhu, to ne govori o nekih vodih, uradov ali karkoli, ampak v vodstvu, v lastnikih je obsojeno na neuspeh. Ker dejansko prikazuje, kako poslujemo. In to zanima samo vodstvo, oziroma ostalim morda niti ni tako nujno všeč. In prav ta naš pristop omogoča, da zakonske določbe o odgovornosti in pristojnosti predsednika sodišč niso mrtve črke na papirju. S pomočjo analize ključnih kazalnikov uspešnosti poslovanja sodišč so bili predlagani posamezni ukrepi ter na podlagi teh pripravljena tudi vsa ustrezna poročila za njihovo spremljanje. Poročila so ključnega pomena za vsebinske razgovore s sodišči. To je bilo ključno izhodišče tudi za določanje prioritet in ukrepe, kako doseči te prioritete. Metodologija je direktno implementirana tudi v predsednikove plošče. Sprva smo jih neustrezno poimenovali nadzorne plošče. Res bolj delovno, pa s premajhnim občutkom za posebnost sodnega dela. Zato smo jih preimenovali v predsednikove plošče in s tem dali poudarek, da je predsednik vsakega sodišča tisti, ki mora z vso energijo in energično zavihati rokave, ki mora znati poslušati in videti, kaj se dogaja na njegovem sodišču, ki zna spodbujati in ukrepati, ko je to seveda potrebno. In glavni izziv pri predsednikovih ploščah je, kako na predsedniku prijazen način, grafično učinkovit način prikazati bilanco njegovega sodišča. Hkrati pa s to bilanco njegovega sodišča omogočiti primerjavo njegovega sodišča z ostalimi primerljivimi sodišči. Prav danes smo tako razporedili z enega sodišča 5 delovnih mest na druga bolj obremenjena sodišča in ne samo na bolj obremenjena sodišča, lahko smo tudi povedali tem sodiščem, nekatera pravna področja naj razporedijo ta dodatni kader, ker nam tako ti podatki omogočajo analizo znotraj posameznega sodišča, katera področja so tista, ki so najbolj obremenjena, ki najbolj potrebujejo nek dodaten input kadrov. Zdi se mi, da so sedanji zbir podatkov zares kompleksni, da nudijo vpogled v celotno sliko, tako glede strukture zadev, načina reševanja, pripada, kadrovske strukture sodišča, časa reševanja. Z analizo podatkov poslovanja sodišč smo lahko tudi ugotovili, da se znotraj sodišč poslovni procesi ne vodijo vedno na optimalen način, da se vrsta opravil v postopkih izvaja na previsokem nivoju kompetence, kar z drugimi besedami pomeni, da je sodnik obremenjen z določenimi opravili, za katere ni treba
da bi jih upravljal sodnik. Gre za preslikavo dobrih izkušenj iz poslovnega sveta v sistem sodišč ali celo širše v sistem javne uprave. In tu ste nas prehiteli po celi črti. In jaz si želim, da bi mi imeli to že zdavno narejeno, da bi minister vzel tablični računalnik, žang, pogledal in šel na pres konferenco in rekel, poglejte, to se je naredilo. Na eni strani imamo veliko razbremenitev kadra, ki se je ukvarjal s takimi poročili. Na drugi strani pa imamo, kar je še posebej pomembno, tudi vedno iste podatke, ista poročila, iste številke za vsak organ posebej. To pridobivanje podatkov je verjetno, ne znam točno oceniti, ampak nekajkrat hitrejše, kot je bilo prej, petkrat, šestkrat, ne vem, to so res faktori, pridobiš jih praktično takoj. To izboljšuje na nek način accountability sodstva, zaupanje v sodstvo, izboljšuje tudi ugled sodstva, kajti očitno je, da so seveda zdaj podatki vedno enaki, ne glede na to, komu se poroča o posameznih zadevah. No, ena zadnjih takšnih, ki me je spodbudila k ukrepanju, je bil podatek o, sam sem jih poimenoval, top 20 najstarejših zadev po posameznih oddelkih oziroma tudi po posameznih okrajnih sodiščih. Šele tako spremenjena paradigma, šele tako spremenjen pogled in taka analiza omogočajo pregled nad celotnim sodnim sistemom in sprejemanje kvalitetnih odločitev. Ko ene stvari meriš, ko ene stvari narediš samodejne postopke, v bistvu res ti ostane čas in gotoviš, kaj pa bi še ene. Zelo hitro se nam je potrdila domneva, da utemeljenih razlogov za to, da bi bila sodišča različno učinkovita, dejansko ni. Odločitve Vrhovnega sodišča v kadrovskih virih so sedaj precej bolj podkrepljene z analizo podatkov, tako da lahko sprejemamo odločitve na podlagi objektivnih podatkov. V preteklosti pa so bile nekatere odločitve sprejete tudi v odvisnosti od tega, kako je posamezni predsednik sodišča nastopal, prezentiral podatke o kadrovskih potrebah, saj Vrhovno sodišče ni moglo na dovolj kakovostni ravni oponirati njegovim predlogom. Primer, samo v zadnjem obdobju od leta 2008 do 2011 je slovensko sodstvo zmanjšalo število nerešenih pomembnejših zadev za več kot 20%. Časi reševanja zadev so se bistveno skrajšali iz 7,8 na 5,8 meseca, kar za 40% pa se je zmanjšal delež najstarejših zadev na sodiščih, to je tistih zadev, ki so starejše od 10 let. Izkušnje so zelo dobre, kajti ta sistem omogoča celovit pregled nad sodnim sistemom oziroma poslovanjem sodišč. Ni šlo samo za statistično spremljanje podatkov, temveč tudi za spremembo navad, metod dela in miselnosti sodnikov in drugih zaposlenih na sodiščih. Predsednikove plošče in celotni sistem poslovnega obveščanja bodo v naslednjih letih postali temeljni vir pri določitvi politik in sprejemanju upravljalskih odločitev na vseh nivojih odločanja. Podatki z podatkovnega skladišča, brez njih praktično si svojega poslovanja tudi ministrstvo za pravosodje več ne more predstavljati. Vse na enem mestu pomeni zares kvantni skok na področju poslovnega obveščanja o delu sodišč. Rezultati tega projekta so seveda tudi trdna in dobrodošla podlaga za funkcionalno neodvisnost sodstva.